Takole je predsednik nogometnega kluba Olimpija in predvsem trgovec z bananami Derbi pripeljal na ogled logističnega centra predsednika Reške Luke. Drži za nekatere naše trge, da nimo tistega v Bosni in Hercegovini. Je Reka boljša in cenovno ugodnejša? Luka v kamero potrdi Ize Trastoder. Gotovo lahko obljubim, da v naslednjih dneh en tovor bo začel hoditi na Reko. Bi vi možda i bili sponzor nogometnog kluba Olimpija, tako kao što želi gospodin Rastoder? Pa to su zahtjevi gospodina Rastodera. Mi o svemu razgovaramo, pa gdje će to doći, to ćemo tek vidjeti. Vendar pa drži še eno. Rastoderjeve ladje, kljub temu, da je Gašper Mišić zaenkrat odrekel sponzorstvo mladinski sekciji nogometnega kluba Olimpija, do dokončnih dogovorov še plujejo tudi v Koper. Pomeni, da mi nismo noč prekinuli s Koprom, da naši posli, tudi ena je včeraj razložena v Koper in se danes dela, v ponedeljek pride druga zaradi poveča, sicer ni planirana bila za Koper, ampak povečanje po vprašovanju po blagu v Evropi, pa smo je obrnili za Koper. Pogajanja z Mišićem, ki je brez težav podpisal sponzorsko pogodbo za koprski nogometni klub z Rastoderjem, pa ne. Medtem torej še tečejo, saj si predvsem v Kopru želijo, da bi pomemben dobavitelj banan še naprej posloval preko koprskega pristanišča. Zdaj vidite, kako je to hitro se obrača. U nas bi vam pokazali, da Ize Trastoder samo predlani je v poslu z bananami ustvaril za 115 milijonov evrov, od tega je imel čistega dobička za 1,5 milijona. Takole nas sprejme v svojem logističnem centru v Ljubljani, kjer nam banane takoj tudi ponudi. Imate radi vi banane, ste ljubitelj tega sada? So zdrave in jaz pravim, jejte Derbi banane. Ideja o prodaji banan se je zgodila po naključju pravi. Najprej smo delali za druge, ko je bilo povpraševanje. Ogromno smo se prodaje pred 20 leti lotili sami. Iz ljubljanskega centra oskrbujajo vso Evropo. Slovenija je premajhno tržišče. Za nas so velika tržišča Turčija, Sirija, Iran, Irak. Vi boj ne govorite angliško? Angliško ne, ampak špansko, rusko, tam, kar nabavljam in prodajam, velik del govorim. Banana je v naših trgovinah trenutno takoj za kruhom drugi najbolj prodajani artikel. Doda Rastoderjeve banane so doma na plantažah v Ekvadorju. Prevoz je iz Ekvadora do tle 21 dni ili 19, če je najbolj hitro, če napane mi ni gužve. Da pride banana po dolgi vožnji na police naših trgovin ravno prav rumena, mora biti vakuumsko zaščitena pri temperaturi 13 stopinj. V tem je vsa skrivnost, pravi Rastoder. V tem času spi, sploh ne, in če je optimalna temperatura 13 stopin, ona lahko zdrži 60 dni v skladišču. Baš bolj zeleno kakšno. To je kompletno vakuum, dok ne pride v zorilnico. Na menedžerjevi lestvici najbogatejših Rastoderja zaenkrat ni, a očitno v slovenskem prostoru ni neopažen. Na otvoritev centra je privabil celo tedanjega gospodarskega ministra in ljubljanskega župana. Spoznala sem se pa bolje, ne, ko je postal predsednik nogometnega kluba Olimpije. Jaz sem navijač Olimpije. Že več let namreč Rastoder tudi predseduje ljubljanskim nogometašem, ki pravijo, da prav on s svojim sponzoriranjem klub drži na nogah. In Ize Trastoder absolutno tukaj samo pomaga in naš skupni cilj, recimo temu, je to, da bo Olimpija vedno močnejša. On ne samo, da dela zase, on je vendarle bil kljub temu pripravljen podpreti in v svojo energijo in čas vlaga, če po nogomet. Prav nogometu pa se je nabral zlasti med nekdanjimi selektorji tudi nasprotnike, ki pa pred kamero nočejo. In če ne rad govori o svoji preteklosti, ko naj bi delal kot bolničar in bogatel kot menjalničar, in če se noče gibati med elito, pa se zna obkrožiti z ljudmi, ki mu znajo pravilno svetovati. Rečem lahko, da je odločen, da je vztrajen, ima jasno zastavljene cilje, katerim sledi. Jaz tudi ne računam, da sem od bogatih ljudi, sam sem od ljudi, kar veliko dela. Če česa ne znaš, moraš najti ljudi in recept, kako se tega naučiš, kot smo se mi naučili, kako se dela z bananami, pravi Rastoder. Vseeno pa prizna, da se še ni naučil recepta za dobro jed iz banan, ker jih ima tako in tako najraje sveže.